V cerkvi ekumenskega patriarhata, posvečeni svetemu Juriju, je potekala ekumenska molitev. Brali so odlomke 8. poglavja starozavezne knjige Zaharija ter molili za papeža, patriarha in edinost svete Božje cerkve. Zbrane sta nagovorila tako ekumenski patriarh Bartolomej I kot papež Frančišek. Oče naš sta skupaj molila v latinščini. Papež je v latinščini podelil tudi blagoslov, patriarh pa v grškem jeziku. Po molitvi sta se umaknila v prostore ekumenskega patriarhata ter se zadržala v zasebnem pogovoru. Papež se je obrnil na patriarha Bartolomeja, izrekel zahvalo za njegov bratski sprejem ter dejal, da je njuno veselje veliko, kajti njegov izvir je onkraj, ni v njiju, ni v njunem prizadevanju in močeh, ampak je v skupni izročitvi Božji zvestobi, ki daje temelj za gradnjo njegovega svetišča, ki je cerkev, glej seme miru, glej seme veselja, tistega miru in tistega veselja, ki jo svet ne more dati. A jo je Gospod Jezus obljubil svojim učencem in jo jim dal kot ustali v moči svetega duha, je zatrdil Frančišek, ki je spregovoril tudi o Andreju in Petru, ki sta poslušala to gospodovo obljubo in sprejela ta dar. Bila sta brata po krvi, a srečanje s Kristusom jo je preoblikovalo v brata po veri in ljubezni, je dejal papež Frančišek.